zelo različno, zelo dobro in zelo slabo. Dobro, kadar nastajajo kreativni izdelki različnih ljudi, kadar lahko sodelujem v njih, kadar srečujem ljudi, ki prihajajo k nam na obisk in so navdušeni nad našo zgodovino, malo manj pa nad našo sodobnostjo. Gre za zelo dolgo obdobje, ko smo še hodili na njegovo predavanje v začetku 80-ih let in smo enkrat tudi organizirali njegov prvi nastop v knjižnici Mirjana Jarca. No, mi smo tudi uprizorili prvega Slavoja Žižka v uprizoritvenih umetnostih na predstavi Dobrodošli v duhovno živalsko kraljestvo. Antigona je pa zanesljiv, je pa pač njegov prvi dramski tekst in pač Anton Podbevšek teater je pač novo mesto te uprizoritve, ki je v bistvu svetovna praizvedba. Igralska ekipa je odlična. Tudi moram reči, da so spodbojevalniki en drugemu, pacemakeri. Sebastian Horvat mi je rekel, da gre za All Stars ekipo, jaz mislim, da gre za All Stars in Old Stars ekipo, ampak ta old pomeni absolutno nekaj plemenitega. Prvenstveno gre za natančno branje Slavojevega besedila, ki ima pač tri različna finalna izhodišča, se pravi tri različne konce, če izhajamo iz osnovne implikacije, ki jo ponudi Sofokles. Obe verziji, ki sta avtonomno Slavojevi, zlasti tretja, ki, v kateri ponuja najbrž svojo dominantno refleksijo, pravzaprav Antigono slečejo, vse tri verzije Antigono slečejo iz mita, iz aure in jo potegnejo v contemporary, pravi v nek naš sodobni čas in jo lahko tudi dejansko pogledamo iz treh različnih perspektiv. Ja, ko so nastajale vse tri verzije, smo se vsaki predali, kot da je najboljša. Ne, tukaj bi stopil na stran Slavoja, ki sicer, za katerega vem, za katero bi se opredelil, sklepam iz besedila, ampak tisto, kar je pa odlično, je pa to, da je umetnina ostala odprta in da lahko dejansko perceptor, sprejemnik, gledalec, bralec se nekako sam odloči, kaj mu je tisto, kar bi izbral. Nastaja delo z naslovom Slovenija gori v režiji Sebastiana Horvata. Kasneje, nekaj tednov kasneje, oziroma nekaj dni kasneje, pa po tej premieri je pa že v globokem nastanku predstava z naslovom Ostanki dneva v režiji Nejca Gazvode. Malo kasneje, v novembrskem času, pa bo Gregor Luštek še drugič napustil svoje stopinje v puščavi Alpa. Ja, premiera, kot slišim, je popolnoma zasedena in verjamem, da bo do zadnji trenutki še kakšni klici za kakšne dodatne postopnice. Vsekakor pa ta aprilski termin je termin, ki ga želimo, vas vabim na njega, enako pa tudi junijski termin, ki tudi vem, da je že planiran.